Vse je pripravljeno, za njegov nastop. O predstavitvi Petkovška je gledalcem kar pobralo sapo, torej začenja se lov za petim naslovom evropskega prvaka za Mitjo. Prvi toč dobro, drugi tudi, tudi tretji zelo lepo, povsem idealna izvedba obrata v predkolebu na eno lestvino. Pazi sedaj, pri tej prvini na olimpijskih igrah naredil napako. Mimo še ene pasti, Mitko, prvi aplauzi strani gledalcev, tako ko obselej v tej prvini. Tipelt zanesljivo, še se skok. Uspešno izpeljal tudi se skok, majhen poskok ob doskoku. Upajmo, da ga ne bo stal zlatega odličja. Mislim, da najmanj srebrn Mitja Petkovšek je. O tem, ali je osvojil naslov evropskega prvaka, pa bodo odločali sedaj sodniki. Mitja je zadovoljen, čestitke strani tudi njegovega trenerja, čeprav seveda bo sedaj nestrpno čakati premoč Janu Kišeraju, to da nič ne reče, prav